Ne bom začel z naštevanjem, kaj bomo naredili na področju pokojnin, sociale, zaposlovanja, mladih, družin, ampak bom začel drugje. Tam, kjer se ustvarjajo sredstva za to, da lahko delimo. To je gospodarstvo. V Novi Sloveniji oziroma krščanski demokrati trdno verjamemo, da brez uspešnega gospodarstva, zmernih davkov, ne moremo imeti primerno visokih pokojnin, ne moremo ustvarjati novih delovnih mest, ne bo spodbudnega okolja za družine in končno v državnem proračunu ne bo zadosti sredstev za socialne transfere. Zato smo v programu, ki smo ga napisali, ki je v osnovi gospodarski program, dodajali še ukrepe z področja socialne varnosti. Naj ponovim, po našem mnenju, kar trdno verjamemo, brez uspešnega gospodarstva ni socialne države. Brez uspešnega gospodarstva ne bomo mogli ohranjati nivoja socialne varnosti, ki je v Sloveniji, oziroma ne bomo mogli zagotavljati tistih pravic, ki jih nujno potrebujemo, recimo sistem dolgotrajne oskrbe ali pa nove spodbude za zaposlovanje mladih, spodbudno okolje za družino. In to je tudi, po mojem mnenju, tista bistvena razlika, ki nas, Novo Slovenijo, loči od nekaterih levih strank. Mi poudarjamo, treba je ustvariti, treba je narediti preboj na področju gospodarstva, potem bomo lahko delili. Potem lahko delimo toliko, kolikor imamo in zagotovimo kvalitetno življenje vsem nam v Sloveniji. Da je to res in da smo res v težki situaciji, potrjujejo podatki, ki jih vsak dan slišimo. Danes v Delu smo lahko prebrali, da je Slovenija zadolžena za 28 milijard evrov. To je skoraj 80% BDP-a, to je 14 tisoč evrov na vsakega državljana. Revščina, to tudi beremo vsak dan, vedno bolj trka na vrata. V Sloveniji je približno 270 tisoč ljudi, ki živijo pod pragom revščine. To je več kot 13% vsega prebivalstva. Če pa odštejemo še socialne transfere, je teh ljudi že več kot 400 tisoč. Kar je boleče, med temi je nekaj več kot 30% upokojencev in več kot ena tretjina družin, gospodinstev z vzdrževanimi otroci. Naslednji podatek, ki nas mora zaskrbeti, je, zmanjšuje se število delovno aktivnega prebivalstva, iz leta v let je več brezposelnih. Najnovejši podatek za maj 2014 je, v Sloveniji je bilo prvih 5 mesecev povprečju 126 tisoč brezposelnih. To je nekaj več kot 3% več kot v istem obdobju lani. In med njimi prevladujejo ženske, mladi, dolgotrajno brezposelni. Naslednji podatek. Število upokojencev se povečuje. Imamo že skoraj 600 tisoč upokojencev. Med njimi jih je skoraj ena tretjina, ki mora preživeti z manj kot 500 evri na mesec. Pokojninski blagajni pa zmanjkuje denarja. Proračun, državni proračun, vsak let prispeva v blagajno skoraj milijardo pa pol evrov. Zadnja analiza, ki jo je naredilo Ministrstvo za delo, pravi, da bo leta 2018 že potrebni že skoraj 1,8 milijarde za pokrivanje izgube oziroma za zagotavljanje pravic, ki jih mora zagotoviti država. Ob tem pa lahko samo še dodamo dva podatka. Delež starejših nad 65 let je v Sloveniji izjemno visok. Slovenija je znotraj tretjine evropskih držav z največjim deležem starajočega prebivalstva. In zadnje, ker je pa posebej boleče z vidika nekih temeljnih politik, temeljev naše politike, politike krščanskih demokratov, da je stopnja rodnosti v Sloveniji nizka, da se
odlaga materinstvo v vedno višjo starost, vedno kasneje. Žene prvič rodijo, kasneje se poročajo in vedno manjše družine so. In tega ne bo moč spremeniti, če ne bo preboja na področju gospodarstva. Najprej je potrebno gospodarstvo, najprej je potreba ustvariti, potem lahko delimo. Naj vam v naslednjih nekaj minutah še predstavim temeljne ukrepe. Mi smo jih razdelili v 5 sklopov. Prvi sklop so družina in mladi. Družina je temelj naše družbe. To smo v Novi Sloveniji vedno ponavljali. Zato bomo tudi v vladi, v kateri bomo sodelovali, zagotovili nekaj spodbud, s katerim bomo omogočili družinam enake možnosti. Projekt Prvo stanovanje, vemo, da je eno izmed največjih problemov mladih je, poleg kako se zaposliti, kje živeti. Vedno dalj časa živijo mladi doma, zato bomo zagotavljali mladim parom cenovno dostopno prvo stanovanje. Drug tak nekoliko specifičen ukrep je tudi, da si bomo prizadevali, da bo vsaj del pravic iz pokojninskega zavarovanja odvisen od števila otrok. Več otrok ima družina, več bo v prihodnosti zaposlenih, ki bodo plačevali prispevke v pokojninsko blagajno, kar pomeni, da bodo upokojenci imeli lahko varno pokojnino. Pri otroških dokladah se zavzemamo za prehod iz stopničaste lestvice v zvezno lestvico, torej da ni preskokov hudih. Drug problem na tem področju so seveda prve zaposlitve za mlade. Zagotovili bomo s pomočjo evropskih sredstev, da bodo mladi najkasneje v 4 mesecih vključeni v programe aktivne politike zaposlovanja, preko katerih bodo z novimi izkušnjami, z novimi znanjem, si bodo izboljšali možnosti za zaposlitev. Spodbujali bomo mlade usmerjene v tiste poklice, ki so zanimivi, s kadrovskimi štipendijami, oprostitvami plačil, prispevkov. To so recimo različni obrtniški poklici in podobno in končno. Preko olajšav za raziskave in razvoj bomo podjetja spodbujali za to, da bodo lahko dodeljevala kadrovske štipendije in ko bodo mladega zaposlili, jih bodo tudi določen čas, recimo 1 leto, oproščena plačila prispevkov za pokojninsko in zdravstveno zavarovanje. Drugo tako večje področje so pokojnine, pokojninsko zavarovanje. Vemo, da smo z reformo iz leta 2012 naredili sistem vzdržan do leta 2020. Mi bomo nadaljevali z reformo v smeri soodvisnosti zakonsko predpisane upokojitvene starosti in podaljševanja življenjske dobe. Vemo pa, da samo to ne zadošča, zato bomo z različnimi vzpodbudami spodbujali zaposlene, da ostanejo dalj časa zaposleni, torej s tem bomo poskušali zvišati dejansko upokojitveno starost. Nadalje, poudariti je treba seveda, da ostaja medgeneracijska solidarnost še vedno temelj našega pokojninskega sistema, je pa treba bistveno več spodbud, kar smo tudi zapisali v tem programu, na področju 2. in 3. stebra. In seveda to, kar smo tudi že nekajkrat izpostavili, pokojninski sistem je treba očistiti vseh nezasluženih in ugodnejših pokojnin, pridobljenih pod posebnimi pogoji. Mi predlagamo, da se te pokojnine preverijo in se prenesejo v breme državnega proračuna. Glede na to, da smo starajoča družba, to je vedno več starejših, tudi več kot 85 let, bomo končno omogočili oziroma bomo se zavzemali za sprejetje zakona o dolgotrajni oskrbi. Vemo, da je to zelo drag projekt, ki mora povezati pokojninski sistem in zdravstveni sistem. Po našem mnenju pa je treba k temu dodati še nekaj slovenske posebnosti in sicer to je medsosedska, medgeneracijska pomoč. Sosed sosedu, zakaj mora biti vse plačano, če že danes sosed sosedu veliko pomaga, zakaj ne bi to spodbujali,
Zakaj ne bi spodbujali delovanje nevladnih organizacij, ki tudi že veliko na tem področju delajo? Trg dela, to je tretje področje, o katerem bi želel danes nekaj besed spregovoriti. Vedno več brezposelnih, kar je znak, da se verjetno urejene sistema spodbud za brezposelnih nismo lotili glavno na najboljši način. Zelo veliko različnih programov, zelo veliko različnih subvencij, ki pa imajo predvsem kratkotrajne učinke, hkrati pa vršijo tudi pritisk na državni proračun oziroma na blagajno. Zato bomo še naprej v socialnem dialogu z delodajalci in delojemalci zmanjševali rigidnost delovne zakonodaje, torej večja prožnost. Programe aktivne politike zaposlovanja bomo izvajali na tak način, da bomo zmanjšali število programov in aktivnosti usmerili k ciljnim skupinam, ki so najbolj ranljive in s tem zagotovili tudi seveda, ker bo manj programov, tudi večjo koncentracijo sredstev. Zavod za zaposlovanje pa je ravno tako potrebno reorganizirati. Sistem socialnega skrbstva je, poglejte, kaj se je dogajalo zadnjih nekaj let od Svetlikove reforme, ogromno pritožb, ljudje ne vejo, kako prijeti do pravic, ravno tako so strokovni delavci na centrih zmedeni, ker je sistem kompliciran, nepregleden, konec koncev pa tudi ni dovolj pravičen. Torej, zavzemamo se za reformo centrov za socialno delo v smeri, da bodo strokovni delavci res delali strokovno delo, upravni delavci pa naj vodijo postopke in to naj bo ločeno. Naj bodo centri za socialno delo tudi drugače organizirano, skozi katerega bomo lahko skozi na sistem, ki bo regijski recimo in se da marsikaj privrčevati. Podpiramo primerno visoke denarne prejemke, ob tem pa seveda se zavzemamo, da tisti, ki prejemajo, so nekako aktivni. Torej, razvijali bomo aktivnosti za programe socialne aktivizacije. Ni dobro, da prejemaš denarno socialno pomoč in sediš doma in čakaš. Zakaj ne bi vključevali te skupine, tiste, ki so možni, v javna dela, izvajanje osebne asistence za najtežje prizadete invalide, socialno podjetništvo in tako naprej. In na koncu, kar se mi zdi pomembno na področju ožje sociale reči tudi, mi se zelo zavzemamo za prehod iz institucionalnih oblik v razvoj skupnostnih oblik socialnega varstva. Iz velikih inštitucij v naj te invalidi z motnjo v duševnem razvoju, ljudje s težavami na področju duševnega zdravja, tudi starejši, naj živijo kolikor je le možno v domačem okolju, v takih oblikah, na tak način, kot živimo vsi drugi povprečni ljudje. Zadnji sklop je invalidsko varstvo. Na tem področju se Nova Slovenija zavzema za take politike in ukrepe, ki so usmerjeni na eni strani v omogočanje samostojnega življenja, torej osebna asistenca, sofinanciranje aktivnosti invalidskih organizacij, na drugi strani pa spodbujajo tudi človekovo dostojanstvo. Absolutno smo proti odzemu poslovne sposobnosti, zagotavljati je treba invalidom volilno pravico, omogočiti zagovorništvo.